Tigri naj sta zmagovito stopala, na kratke prvi bi postala v vrsti divizij, ki so borile se za boljše in srečnejše dni. U borbo štiri naj sta juriš, ker se razlega tek sveta, vidimo puške in naprej junaško, si za komandantom doj. Spoštovani tovariši in tovarišice, cenjeni gostje, smrt fašizmu! K pozdravnem nagovoru vabim predsednico Zveza združenj borcev NOB Ljubljana, tovarišico Julko Žibar. Spoštovani tovariši in tovarišice, leto Karla Destovnika Kajuha se bliža koncu. V tem letu smo obeležili stoletnico njegovega rojstva in ohranjali njegovo poezijo kot živ spomin na osvobodilni boj slovenskega naroda. V letošnjem letu na območju Ljubljane ni bilo nobene spominske prireditve brez Kajuhovih pesmi. Z današnjo slovesnostjo pa želimo obeležiti zaključek Kajuhovega leta v Ljubljani, medtem ko se državna proslava načrtuje 22. februarja prihodnje leto na dan Kajuhovega rojstva v Cankarjevem domu. Spoštovani, še posebej mi je v čast, da lahko danes med nami pozdravimo župana mestne občine Ljubljana, tovarša Zorana Jankovića. Predsednika Zveze borcev Slovenije, tovarša Marjana Križmana. Člane predsedstva glavnega odbora Zveze borcev Slovenije in našega poslanca, ki je tudi tu nekje med nami, presrčno pozdravljena oba. Posebej pozdravljam slavnostnega govornika, akademika in častnega meščana Ljubljane, dr. Matjaža Knezca. Mestne svetnike in svetnice, ki so bili tu prisotni, predstavnike sorodnih veteranskih organizacij in društev in seveda vse vaš člane in članice, ki ste se odzvali današnjemu našemu vabilu. Veseli nas, da se nam je na današnji prireditvi pridružila tudi Štefka Kučan, soproga prvega predsednika. Danes pa je za nas še poseben dan. Namreč radi bi se zahvalili tudi našemu županu Zoranu Jankoviću za njegov osebni prispevek pri ohranjenju zgodovinske resnice o narodno-osvobodilni borbi, njenih vrednotah ter njihovo uresničevanje v sedanjem času. Želim vam vsem prijeten dan. Hvala. Tovarišica Žibar, najlepša hvala za vaše besede. V veliko veselje nam je, da je v sodelovanje z nami privolila osnovna šola Vodma. Gospa Ines Polončič je s svojimi prvošolci za nas pripravila dve pesmi. Pesem Mravlja in polž in pesem Domovini. Prosim za še en aplavz za osnovno šolo. See you.
hvala Patriku za res čudovit soro. Pesmi Karla Destovnika Kajuha so večne. Kdo ne pozna njegovih verzov, kot na primer Samo en cvet. En češnjev cvet odlomi moja draga, saj veš, kako vsak tak pozdrav človeku za rešetkami pomaga. Ali pa bosa pojdiva, dekle ob sorej. Bosa pojdiva med bele cvetove, v krilo nalomiva češnjevih vej, da jih poneseš na talcev grobove. In ne nazadnje, zdaj veter raznaša besede njegove. Prisluhni na tanko, da čuješ glasove. Lepo je, veš, mama, lepo je živeti. To, da za kar sem umrl, bi hotel še enkrat umreti. Morda so nekateri od teh verzov nastali ravno v Ljubljani, kjer je Kajuh po vrnitvi iz zapora v leta 1941 preživel nekaj časa. V tem času se je pridružil ilegalnemu gibanju in opravljal obveščevalne naloge za varnostno obveščevalno službo in sodeloval v kulturnem življenju okupirane Ljubljane. V tem času je nastala njegova najboljša in najlepša poezija, ki so jo skrivali, prepisovali in širili po Ljubljani, po drugih okupiranih območjih in v partizanskih enotah, ter z njo spodbujali boj proti okupatorju. Iz njegovih pesmi odseva iskrenost. Družbeno pomembne teme, kot so svoboda, pravičnost in enakost, pa se prepletajo z intimno izpovedjo. Danes bo o Karlu Destovniku Kajuhu in njegovi poeziji ter njegovem pomenu za slovensko kulturo spregovoril akademik in častni meščan mestne občine Ljubljana dr. Matjaž Kmecelj, ki je Kajuhovo literarno delo tudi poglobljeno raziskoval. Drage tovarišice in spoštovani tovariši, spregovoril bi torej, kot je bilo že napovedano, nekaj o Karlu Destovniku Kajuhu. Dediči idej, a je tole narobe, še malo bližje, dobro je. Dediči idej, ki jim je bil zavezan Karl Destovnik Kajuh, smo letošnje leto razglasili za njegovo. Pred 100 leti, kot smo že slišali, se je rodil v Šoštanju, pred 80 leti pa ga je na Zavodnah nad Šoštanjem nedaleč proč od doma in staršev ubil nacistični kolaborant. Ta je nosil hitlerjansko uniformo, je cljal je neslovensko, kar je dobro znal, je znal samo materinsko slovenščino. Grebel se je za tuje pohvale in bil je slovenskih staršev sin, česar se je sramoval. Ta in oni bi ga sicer danes rad napravil za protikomunističnega demokrata in tudi takih politikantov se je pač nekaj nabralo, ampak tu ni kaj filozofije. Izdaja je izdaja, morjenje je morjenje, naj se še tako lepo oblači v besede. Ubiti pesnika, umoriti borca za svobodo, pa je dvojno zlo. Zlo ali pa kar mnogokratno zlo, ker s takim ubojem potolčeš tudi del kulture tega ljudstva, del njegovega jezika, saj so pesniki klicarji jezika. Tisti Črne, ali kako se je pisal, eksekutor, s kljukico na C, služil nacistični žandarmeriji, je pa vse to storil. Kajuh je v tistih krvavih letih, to vemo vsi, veljal za enega najbolj nadarjenih in izvirnih mladih slovenskih poetov. Ne bom preveč ponavljal, ker je slovenistična literarna veda njegove verze in njegovo življenjsko pot že zdavnaj razčlenila in opredelila. Skupni imenovalec bi nakratko rečeno bil, da gre za poeta svojevrstnega, zdaj sem malo strokovn, pa vendarle moram, socialnega intimizma. Kakor se sliši nenavadno, ker ne more biti intimno, če je družbeno, socialno in tudi ne družbeno, če je intimno. Mladi Destovnik pa je v sebi oboje tako neločljivo zgnetel, da je postalo eno in zato še toliko bolj prepričljivo. Najprej je po sovjetskem vzorcu obtoževal družbene krivičnosti vsake vrste, še posebej narodnostne. Potem se je znašel v porcelansko čisti in občutljivi ljubezenski liriki, kakršno mu je narekovala erotika z ljubljenim dekletom.
Njegovi najodličnejši verzi pa združujejo oboje, intimno čustvo, socialno retoriko. Zato socialni intimizem. Pravzaprav je ljudi ogovarjal natanko tako, kot so sami živeli. Z istimi vprašanji, zelo človeško, z istim jezikom, govoril jim je o istih stiskah, poznal jih je, sam se je gnjavil z njimi vse življenje. Zato so ga ljudje dobesedno posvojili. Kot nezakonsko dete je ostajal ob vsakem življenjskem polobilju staršev in še bolj starih staršev, zmeraj po malem ob strani. Vse življenje je bil nekakšen begavec. Zgodaj zaprt, z eno nogo izobčen iz običajnega vsakdanjega sveta. Komaj kaj doma je bil in ob tem vendarle samozavesten borec, samostojen, neplašen, niti do deklet, čeprav si bila zmeraj vsa zavetno starejša od njega, svet okrog sebe je neverjetno obvladoval in ga, kolikor je s svojimi fantovskimi leti le mogel, preurejal, pač v skladu z revolucionarnimi vrednotami in prepričanji. Zato je ves čas opozarjal na družbene krivice, ki so se godile delavcem, pisal udarne verze o njih in o svojem drobnem, izmozganem narodiču cankarjanskih proletarcev. Klical je k uporu in ponosu, naročal je nepopustljivost, ne glede na majhnost in nebogljenost. Kar naprej je ponavljal, da moramo Slovenci verjeti v svojo moč, v upornost in pravico do svobode. Kasneje v Partizanih je te verze tudi sam recitiral, bil je menda sijajen recitator in ljudje so ga poslušali z navdušenim odobravanjem, sprejemali so ga za svojega. Ni bil samo odličen pesnik, ampak tudi kot pesnik sijajen agitator, tribun upornosti, kljubovanja in to, prosim, pomislimo še kot mlad, še ne 20-leten mladenič. Postavil je poosebljenje slovenskega upora in boja za svobodo. Njegov duh je bil slovenska svoboda, tudi še potem, ko so ga ubili. Na vseh koncih so ga recitirali, v domala vseh partizanskih tehnikah so razmnoževali njegove besede. Oprostite, ampak zdaj v spominju imam, kako sem ga kot 11-leten poba leta 46 recitiral v Šoštanju, nedaleč od njegovega doma. Potem, ko je minilo komaj kakšne 2 leti od njegove smrti. In kakšna sramota je bila zame, ko sem nekega dne vse tiste prelepe pesmi na odru, kjer naj bi jih povedal, v hipu pozabil, ker sem pač od jutra bil lačen. Tako da se mi je ob vsem drugem izpraznil tudi spomin. Stal sem pred množico, iz katere so poslušalci na glas ponujali njegove verze, ker so jih poznali, jaz pa nič, tako da sem potem samo še sramotno zginil z odra. Popoln poraz in to v Kajuhovem imenu. Danes si je težko predstavljati, kaj je to takrat pomenilo, ker, kot že rečeno, Kajuh je bil svoboda. V Šaleški dolini še neizmerno več. Bil je poosebljeni prispevek te deželice pod Smrekovcem in Kozjakom, k obstajanju tega nesrečno srečnega milijona. Dragocen, bistven prispevek. Toda, zdaj moram nujno spregovoriti še nekaj besed o Kajuhu in Ljubljani, čeprav je moj mladi predhodnik že o tem govoril. Iz njegovega pisanja in vsega početja je razvidno, kako ga je neprestano vleklo v to naše osrčno mesto. Že v srednji šoli je našel poti do njega in do zvez z ljubljanskimi generacijami in mišljenjskimi tovariši. Obsežno dopisovanje s Kostjo Nachtigalom, sinom enega vodilnih ljubljanskih slavistov in slovenistov Rajka Nachtigala, slikovito govori o tem. Vseh 120 njunih ohranjenih pisem izžareva neverjetno skoraj da odgovornost za usodo slovenskega naroda in družbe. Kostjo Nachtigala so okupatorji ubili le malo pred Kajuhom, kot še številne njune tovariše. Ko si je hitlerjanstvo po okupaciji prisvojilo domalo vse, kar je bilo slovenstvo, razkosalo deželo, požgalo knjige, ukinilo šole, izgnalo izobražence in vse, kar se ni hotelo pokoriti, in to na Kajuhovem Štajerskem še posebej, surovo, je bilo tako rekoč samoumevno, da se je mladi pesnik nemudoma priključil oboroženemu uporu. Samoumevno je tudi bilo, žal,
da je hitlerjanska soldatijska dobro organizirana in oskrbovana, ta spontani, neorganizirani upor krvavo in sistematično zatolkla, tako da je že takrat komaj kaj okušil smrti. Zatekl se je v Ljubljano, kaj druga, in še takoj dejavno povezal z vojno fronto. V neposredni stik je prišel, pazite, 19-letni fant z mnogimi osrednjimi slavnimi slovenskimi osebnostmi, kot so bili Župančič, Prežik, Kozaka, in jih navdušil svojo neizmerno energijo, pa tudi s talentom in vero v svobodno prihodnost. Na to pa je prišla še nenazadnje, seveda, velika ljubezen z Ljubljančanko Silvo Ponikvar. V žaru te ljubezni se je pesniško dobesedno prerodil, napisal je svoje najlepše verze, ki Slovence odklej spremljajo v vseh težkih urah, pa tudi trenutkih največje zvestobe in ponosa. Prej smo jih nekaj slišali. Takšen je bil njegov prispevek k Ljubljani. Ljubljani, mestu heroju, kot svoje mesto rad in s kajuhovskim ponosom naslavlja naš spoštovani župan Zoran Janković. Prednji je pesnik odšel v partizane, je svoje pesmi, spravljene v pločevinasto škatlo, zaupal v varstvo ljubljanske zemlje. Zakopal jih je pod Češnjo na Ponikvarjem vrtu, tam nekje, kjer je danes hotel Lev oziroma Vošnjakova cesta. Zdaj bom pa nekaj omenil, kar je mogoče malce neolikano, pa vendarle, mogoče bi mesto v narkovaju ob priložnosti pretehtalo, da bi pesniku tam, kjer je to bilo, postavilo spomenik. To ne bi bil samo spomenik pesniku in njegovi poeziji, temveč v enaki meri spomenik slovenski kljubovalnosti in volji po svobodi. Spomenik najpomembnejši v Ljubljani. Čez dva meseca bo poteklo 100 let od njegovega rojstva, ko nam ga je usoda poklonila. In zdi se mi prav, da smo se vsega tega spomnili tudi z našimi prisrčnimi najmlajšimi. Slava njegovemu spominu in delu. Ljubljana bela, Ljubljana hrabra, pod prvo mesto si ti heroj, mi dano svojo, deseto tardo, poslala si v srbiti voj. Ljubljana naša, ti si vsem v kos, Ljubljana hrabra, ti si naš ponos, Ljubljana bela, tvoja reča ti, na mala je svobodne dni. Ljubljana naša, ti si vsem v kos, Ljubljana hrabra, ti si naš ponos, Ljubljana bela, tvoja reča ti, na mala je svobodne dni. Današnja prireditev je prišla kot naročena za obeležitev še ene zelo pomembne priložnosti. In sicer je Zveza združenj borcev NOB Ljubljana predlagala, da Zveza združenj borcev za vrednote NOB Slovenije podeli svoje najvišje priznanje. Listno Zveze združenj borcev NOB Slovenije našemu članu in županu mestne občine Ljubljana Zoranu Jankoviću. Besedi ob tej priložnosti vabim predsednika Zveze združenj borcev za vrednote NOB Slovenije, tovariša Marjana Križmana. Hvala lepa za besedo. Pozdravljeni vsi. Matjaž, takega govora nismo že dolgo slišali. Takega govora nismo že dolgo slišali, pravim. Hvala, ga bomo uporabili še kje druge. Tovarišice in tovariši, naj najprej v imenu Zveze združenj borcev za vrednote narodno-osvobodilnega boja Slovenije in v svojem imenu čestitam županu Zoranu Jankoviću za najvišje priznanje listine Zveze združenj borcev Slovenije, ki jo podeljujemo za izjemne uspehe, življenjsko delo in vsestransko podporo vrednotam NOB.
Da je listina prišla v prave roke, je zapisano v obrazložitvi, ki je bila osnova za jasno odločitev predsedstva Zveze. Spoštovani, izkoristil bom priložnost in predstavil nekaj ključnih dogodkov za slovenski narod, predvsem naših odločitev, ki bodo usodno vplivale na budočnost Slovenije. Volitve predsednika Republike Slovenije bodo potekale v nedeljo 23. oktobra letošnjega leta. Tudi tokrat bo imela na izvolitev predsednika Republike zelo velik vpliv volilna udeležba. Volivci desnice so, odkar imamo v Sloveniji liberalno levo vlado, bolj aktivni in bolj zainteresirani za zmago svojega kandidata. Na drugi strani take angažiranosti ni, pri čemer tudi nobeden od kandidatov ni zelo izrazit. Nižja, ko bo torej volilna udeležba, močnejša bo udeležba podpora blogerjev. Mirnejša, ko bo volilna kampanja, manj ljudi se bo počutilo poklicanih, da se volitev udeležijo, tudi to bo koristilo predvsem blogerju, katerega volivci so strankarsko jasno opredeljeni in tudi angažirani. Slednje velja tudi za drugi krok. Po kandidaturi vrhovne državne tožilke Barbare Brezigar, ki je leta 2002 kandidirala s podporo SDS-a in NSI-ja, konzervativne stranke niso imele tako močnega kandidata, kot se v tem trenutku kaže Anže Logar. Seveda pa je malo ali nič možnosti, da bi na koncu zmagal. Saj je v drugem krogu, ko je antagonizem dveh kandidatov jasen, volivci vedejo predvsem taktično glede na svoje politične reference. In v tem trenutku so zaradi dveh let Janševe vladavine, katere del je tudi Logar, pozicije volivcev zelo trdne. Predsednik republike ni protokolarna funkcija. Da je njegov vpliv velik, nam kažejo nekateri problematični ustavni sodniki, popolnoma izničena funkcija varuha človekovih pravic in zrušena moč protikorupcijske komisije. To je posledica dela zadnjega predsednika Boruta Pahorja. A ne samo to, predsednik republike, to so pokazali Milan Kučan, Janez Drnovšek in Danilo Turk, ima lahko moč, da se svoje funkcije pomembno in odmevno poveže v javno razpravo. Da se danes zdi ta funkcija protokolarna in malce obrobna, je predvsem posledica ravnanja sedanjega predsednika Boruta Pahorja. Pozivam vse člane Zveze združenj borcev za vrednote Nov Slovenije, da se volitev udeležimo in odločno vplivamo, da bo Slovenija dobila predsednika, na katerega bomo ponosni in bo spoštoval vrednote narodno-osvobodilnega boja in jih bo tudi udejanjal svojo pokončno držo. Od novega predsednika države pričakujemo, da se bo oglasil na razgradnjo javne radiotelevizije. Želimo si jasne in državniške besede, besede, ki bo veljala za vse. Seveda brez avtoritete in vzgleda bodo besede razpršene v veter, kar je bilo do sedaj že prevečkrat videno. Namesto aktualnega predsednika se je oglasil odvetnik Dino Bauk. Dejal je naslednje, citiram, če je res, da vodstvo in programski svet povzročata škodo in uničenje RTV Slovenija, potem se deluje v nasprotju z javnim interesom, v nasprotju s pravico javnosti do informiranja in v nasprotju z svobodo izražanja, ki je za novinarje temelj njihovega dela, ter ga posledično za vodstvo oziroma programski svet, ki ne bi smela obstajati. Konec citata. Vladajoča politika je tista, ki bi morala poiskati pravno pot, po kateri bi zaradi izrednih razmer posegli v delovanje javnega zavoda. Tovarišice in tovariši, moč je od tistih, ki gredo na volitve in prevzamejo odgovornost za svojo odločitev. Neudeležba na volitvah pomeni, da smo odločitev prepustili drugim. Državnozborske volitve aprila letos so bile le del
poti do resnične demokracije. Za njeno polno veljavitev moramo ustrajati do konca in spodbujati neodločne. Naj živi svobodna in demokratična Slovenija in smrt fašizmu. Tovariš Križman, hvala za te besede. In sedaj prosim, da se nam pridružita župan Zoran Janković in predsednica Zveze združenj borcev NOB Ljubljana, tovarišica Julka Žibert. In pa seveda, gospod Križman, če se vrne. Zveza združenj borcev za vrednote NOB Slovenije podeljuje Zoranu Jankoviću, županu mestne občine Ljubljana, listino Zveze združenj borcev NOB Slovenije kot najvišje priznanje za njegov osebni prispevek k ohranjenju zgodovinske resnice o narodno-osvobodilnem boju ter spoštovanje in uresničevanje vrednot tega boja v sedanjosti. Zavezanost vrednotam narodno-osvobodilnega boja, ohranjanje spomina nanj ter upiranje vsakršnim poskusom njegovega razvrednotenja izpričuje in potrjuje pri svojem javnem delovanju kot župan Ljubljane, mesta heroja. Kot župan ima izjemne zasluge, da se tudi v mednarodnem okolju ohranjata, prepoznavata in spoštujeta protifašistična zgodovina Ljubljane, mesta heroja, ter njen ugled odprte, svobodoljubne skupnosti, v kateri je spomin na protifašistični boj in nezlomljivo uporništvo ljudi pod vodstvom Osvobodilne fronte, neusahljiv vir pozitivne energije, življenja in razvoja glavnega mesta Slovenije. Čitam imenu zveze, gre v zaslužene roke, postanite taki, kot ste tudi v naslednjem mandatu. A jaz ne bom kaj neče. Seveda. Bomo to leto mi zanimati. A ne, dam več. Tukaj. Je bašče. Drage tovarišice, spoštovani tovariši, tej sobi, ki sem jaz pred najšimi, je to moje veliko veselje, veliko čast, da dobim priznanje, ki mi največ pomeni. To priznanje bo na obljubu vsem obiskovalcem, ki prihajajo z različnih političnih polov, stalo na najbolj vidnem mestu. In imamo srečo, da imamo tu dr. Premka, ki je naša generacija, ki bo to naše navdušenje, to naše spoštovanje, do naše zgodovine, do Titovih partizanov širil naprej. V tem trenutku, ko smo slišali predsednika, ko govori o aktualni politični situaciji v Sloveniji, se treba obrniti širše pa vprašati, kaj se dogaja z Evropo. Kaj se dogaja s tistimi državami, ki so bili zmagovalci nad največjim zlom 20. stoletja fašizmom, nacizmom, da se da ne stopajo eni proti drugi. Meni ni nerodno povedati, da kljub temu, da Tita nikoli nisem srečil, da je bil velik voditelj, velik državnik. Konec koncu, v času njegove vladavine v tej skupni državi, je ostala ena lepa povezava bratstvo in enotnost. In če jaz dobro zastopim, o tem povezavi govori tudi papež, sedanji bratstvo in enotnost uporabil v svojih besedah. Kaj narobe s tem? Vprašajmo se drugačne. Kaj se je zgodilo, da so se bratje, ki so se med sabo poročali, ki so bili enotni v tej filozofiji obrambe Evrope in sveta pred nacizmom, fašizmom, ki so pobili pesnike, ki so v naši državi poskušali upeljati nemški jezik. Kaj narobe smo pozabili? Kaj se dogaja v Evropi? Je moj edini dvor, ki ga znam povedati, je, da nam manjka velikih, močnih liderjev. Tisti, ki so sposobni sesti
za mizo, pogovarjati se, če treba tudi eno leto. Bolje eno leto pogovoru, pogajanj kot en dan vojne. To, kar se dogaja v Ukrajini, nima nobenega upravičila. Mi smo z Moskvo pobrateno mesto, zelo dobro sodelujemo. Mi smo Kijevu in Kličku ponudili pobratenje pred 5 leti na obisku Kijevu. Takrat je bil prvi mandat, še niso sprejeli. Sedaj so odgovorili, da so to pripravljeni narediti in po teh volitvah, hvala za lepe želje, se bomo lotili in tudi z novim letom šli v Kijev po pobratenje. Ravno to je prednost Ljubljane, mesta heroj, Ljubljane, ker živimo skupaj, spoštujemo različnosti, da smo zdaj za vzgled praktično vsem evropskim mestom, ki predstavljajo svoje države, vsem prestolnicam. Jemljeno za vzor, to je zasluga ekipe, ki dela mestne občine, najboljše ekipe, imam to zasluga tudi liste Zorana Jankovića, ker je trdno stalo vseh 16 letih za razvojni program. In mislim, da lahko pokažemo, da kljub temu spoštovanju, ki ga uživamo, da zelo preprosto reči, lepših pesmi ni, kot jih poje Partizanski pevski zbor. Tudi oni so malo letih, ne, pa upam, da bodo prišli mlajši. Pak ena pomembna stvar je, kako je lahko nekoga strah in sram priznati naše partizanke in partizane, priznati narodov svobodno borbo, ki se borila za svoj jezik, za svojo zemljo. Jaz sem rojen po vojni, ampak jaz sem ponosen na to, kar so naredili. In sedaj prijel drugo vprašanje, ne, hočel preprečiti ali pa sprejeti v državnem zboru, da obsodimo vse. Mi smo se, oziroma ste se v prvi čas starejši od mene za povojne poboje, ampak to ne moramo enačiti s tem, kar je nacizem, fašizem. Jaz vem, kako smo lahko tiho. Danes bi verjetno tu pričakoval, da bi imeli nacionalno televizijo, ki je že goro ne. Pa če je njuna, pa saj je tisto drugo, ali posnovo Janševo televizijo, naj nova pride, pa ne to prinese, da ne bo pomenila svojih izsekov. Ampak jih ne bomo videli. In to, kar pravite, nacionalna televizija, pravzaprav mene nič ne moti. Jaz moram priznati, da gledam pa pozitivno na to. Čim bolj ga lomijo. Pa čim del časa traja. Traja bo pa še 2 meseca, ne. Bo rezultat to bolj jasen. Mislim, da dr. Golob vodi odlično politiko, da je najboljši premije v Evropske unije glede področja energetike. In tu se odločil, da ne bo pustil nobenega dvoma o tem, da ravna enako kot prejšnji. Zdaj bom pa zamenjal sve televizije, pa bom postavil naše borce, pa bomo začeli streljati mi, pa bojo pol spet prišli drugi, ampak spremenil bo cel sistem in jaz ene stvari pa ne razumem. Gledam tudi ta soočenja in gledam mojega protikandidata Logarja, ki je prišel in zmagal, menda zmagal na volitev za župana Ljubljane, ker je dobil 28%. On tako mirno hodi, če ga ne bi poznal, bi rekel, pa sej je res prijazen človek. Ampak on je na svoje poreklo, na svoje stranke upozoril. Njega ni, v SDS ne obstaja. To, da je predsednik sveta stranke, to je pač umestna faza, ko pride svet enkrat na leto, treba odločiti, njega ni nikjer. Ampak mi te jagrničkove kože ne bomo sprejeli. Mi vemo, da je volk bil, volk ostal, in v bistvu se delimo in je prav, da se podelimo in povemo, kam kakšen paše. Lahko tudi živimo skupaj, smo si različni. Ne nas prepričevati, da je včeraj bilo vse narobe ali vse dobro, danes sem pozabil, kaj sem včeraj delal. Pa tudi mi, ki smo premo letih, ne, nismo toliko debitni, da bi pozabili. Ja, treba iti na volitve, je treba nadgraditi to, kar se zgodilo v aprilu mesecu, se pravi, zbrati predsednika, predsednico, to je pač vsak sam izbor, ampak predsednik je rekel malo, oziroma nič možnosti, nima novega drugega. Nima nobenih možnosti. Ker v drugem krogu, ne, bo ostala ta naša večina, sploh po Ljubljani. V Ljubljani je razmerje vseh 16 let 70% nas, te levih, ki smo medanem rdečkari, ali komunisti, ali ne vem kaj, ne, in 30% desnih, ne. In to je treba hraniti in ohraniti in povedati, ne, da konec koncu, ne,
govorimo spet, vse bi mi razdali, ali levica bi vse razdala. Vse vsak ima pravico od svojega mnenja. Temu kapitalizmu ne kaže dobro. Prej slej bo šel. Treba je nov sistem pogruntati. Nov sistem, ker bodo imeli tudi zaposleni veliko več besed v podjetjih, kjer delajo. Jaz se bom še vedno vračal na Mercator, ko smo predlagali, da bi 25% delnic kupilo 2000 zaposlenih. Vsi izobraženi, vsi mladi, ki so bili z diplomo in vsi poslovodje, da bi kupili tistih 25%, da bi lahko v principu zagotavljali, da to ostane doma v Sloveniji. Ni bila nobena vlada, ko smo mi odločili se, da damo prednost slovenski proizvodnji. 74% je bilo slovenske obladane na naših policah. In v tistih volitev 2011, ko smo se srečali, bilo to zelo zanimivo, eden od sindikalistov, ne, ki je prej govoril, kako jaz uničujem slovensko proizvodnjo, ne, ko smo bili vsi na tistem odru vključili v celju z Janšo, je vzel mikrofon pa rekel, ne, gospod Janković, vrte se nazaj v Mercator. Mi smo imeli takrat prodajno polico, zdaj nimamo več. Veste, in kdo ne spoštuje svojega, kdo ne daje prednost svoji zemlji, svoji domovini, pa nima prihodnosti. Do svoje zgodovine ne spoštuje. Ja, kaj pa bo? Bo vsako leto spreminjal in bo rekel, bo šel po drugo zastavo. In problem Evrope še enkrat, da mi nimamo močnega liderja. Jaz sem bil prepričan in upal, da bo Angela Merkel postala predsednica Evropske unije in v tem primeru vojne v Ukrajini ne bilo. Nima nobenih dokazov, da bo prepričan. In zaključil bom s tem, in upam ne, da bo tudi dr. Golob to promoviral, treba doseči takojšnja pogajanja. Jaz sem ponudil Ljubljano kot mesto, kjer se lahko oba srečata in izvedeta pogajanja, kaj ti predsednik Putin se dobro počuti v Sloveniji, v Ljubljani. Konec koncu ne smo članice Evropske unije in nekdo mora priti s tem, ne pa samo v bistvu dodajati dodatno, ne vem, energijo v širjenje vojne. Ker konec koncev nimamo nobenih problemov. Čaka nas rdeči gumb z ene druge strani, ampak ta ne bo samo na mejah ostal, ali pa samo okrog, ta se bo širil. In meni tolažba ni, da ima ta svet ali pa te vele sile toliko atomske orožje, da lahko ta pa ne tisočkrat uničijo. Vse dosti enkrat. Ampak, ali lahko prepričamo vodje, da ta denar, ki ga vlagajo orožje, vložijo v proizvodnjo hrane v Afriki, pretvor saharu v njivo. In za vse to, ne, mi smo mogoče mali po številu prebivalcev, ampak naš glas se mora slišati. In še enkrat pravim, jaz sem na to priznanje izjemno ponosen, zelo sem strd, da svojih prepričanj ne menjam. Gledam naše častne meščane, meščanke, na kjer sem ponosen, zaključujem pa s tem, ne. Mi smo bili tudi mali pred 30 leti, pa smo imeli enega predsednika, ki je hodil po tržnici, ampak njegov glas je slišal. Ja. Njegov glas je slišal ne samo v Ljubljani, pa bom rekel v Prekmurju ali pa na Koroškem, pa se je slišal tudi po svetu. Brez zamere, spet, kar smo že pri besedi, jaz spoštujem prvega predsednika, ki je naš časni meščan, ki je moj prijatelj. In to, kar sem mu napisal v metlicu, njih pa rekel, ja, najlepši je moj prijatelj. Res je, jaz spoštujem dr. Andreja Tirka. S tem dvema sem bil kar nekakrat na ligi srečenih. In človek mora biti ponosen, ko vidi predsednika male države, ki pravi, da je protokolarna funkcija, kakšen vpliv ima na predsednike velikih držav. In to spoštovanje dosežeš s svojim odnosom do ljudi, da se čuti, imaš ljudi rada, nimaš rada. In svojim odnosom do zgodovine. Še enkrat, iskrena hvala, čast, ponos mi je. Ljubljana mesto heroj bo pela širno himno, te brigade pa tu, če gledam na zranke, nimam posluha. Ampak nikomor ne bomo pustili v Ljubljani domobranski spomenik. In mi imamo zdaj, vsak teden napiše nek gospod, na rekovaju piše se Dežman, glede prekopov, pokopov, in v Ljubljani ne bo dolgo prostora. Tisti, ki so pokopali, jih ne bomo delali. Ampak
ne more dobiti, da dokazuje, enako je Orlov vrh nagradu. Tela so spomenike, smo jih odstranili, pa pustijo mrtve na mir, ne pa dokazovati, za tiste kosti jim ni nič. Treba sam dokazati, kako hoče spremeniti Ljubljano. In upam, da bo v drugem letu tudi zakonodaja sprejeta, da v tej državi nihče nima pravice postaviti spomenike najprej okupatorjem, ne, pa še domačim izdajalcem. Zato imamo dr. Premka, ki bo to spelo. In jaz se to... Ne, ne, nekdo mora biti tisti, ki zagovarja, kot vedno, nekdo mora biti prvi. Ampak nekdo mora biti prvi, ki zna tudi obrazložiti, zakaj. In mislim, da je odlična oseba za to, moj glas in glas Ljubljane absolutno bo za, tudi javno. Še enkrat javno. Partizanke, partizani so to mesto osvobodili, ki je mesto heroj, prenosen osmo in 9. maj bo praznik, ker se bo vedno slišala, dokaj sem jaz, partizanska pesem Hej brigade. Srečno in hvala. Tudi dijaki gimnazije Poljane, ki so le nekaj let mlajši, kot je bil Karel Gostovnik Kajuh, ko je ustvaril nekatere svoje največje mojstrovine. Pod vodstvom gospe Mateje Pandl, slovenistke, so za nas danes pripravili 3 njegove pesmi. Še več, ko si prinesla mi Jasmin, pismo iz internata in Jesenska. Še veš, ko si prinesla mi jasmin in rekel sem, pod svet je bolečin. A ti, ko da bi mi verjela, si moje roke v svoje vzela in plaho, plaho zatrhtela. Potem si k meni se sklonila in kot slovo me pojavila. Kako si prav, tedaj slutila. Zdaj čakaš za rešetkami vsak dan, kdaj v tvojo denem svojo dlan. Kot takrat, ko je cel jasmin, le brez strahu in bolečin. Vse dni smo med sive zidove zajeti. Med šolske klopi in uradne obraze, med svete podobe in razne ukaze. Težko. Pretežko nam je tukaj živeti. Tam zunaj pri vas je trpljenje in boj. Tovarne in polja in ritem življenja, tam zunaj bijo se ljudje za obstoj. In pesmi so tamkaj in čudežna vrenja. A tu govorijo o drugih rečeh. O zvezdah in kraljih nam tu govorijo. O trenju tam zunaj in živih ljudeh, pa vselej skrivnostno naučijo.
Še pomnite, tovariši, kako bilo je sleherno jesen? Kako smo verovali v tistih dneh? Spomladi se ozdravilo bo v ljudeh? Tako smo vselej hrepenili. Brez hrepenenja ne bi doživeli jeseni, ki prihaja zdaj. Jeseni, ki ni naša in vendar, naša bolj kot vse do zdaj. Od vse povsod. Z gora, gozdov, z porušenih domov in iz grobov kriči. Zaupajte, tovariši, verujte. V jeseni tej ni hrepenenje kalna voda. Kot divji, hrzajoči konj prihaja k nam svoboda. Stoji tam gori partizan, ozira se v daljavo, trdo mu pušo stiska dlan, še v borbo bo krvavo. Trdo mu pušo stiska dlan, še v borbo bo krvavo. Še tu je tje našo kri, razdira do družine, vihar nadivnaj zahrumi, da z naše zemlje zgine. Vihar nadivnaj zahrumi, da z naše zemlje zgine. Stoji tam gori partizan, čez dolino, vsi mladi fantje in možje, branite domovino. Vsi mladi fantje in možje, branite domovino. Samo milijon nas je. Milijon umirajočih med mrliči. Milijon, ki pijom v kribi riči. En sam milijon, ki ga trpljenje krotoviči in vendar ga nikoli ne uniči. Nikoli in nikdar. Zato, ker nismo trhle bilke, ki potočijo veni. Ker mi nismo le številke, mi smo ljudje. Edino hlapci cvilijo ponižno, kakor psi in lajajo, da nas je malo, da bi v boru nas vse pobralo. O, če ljudi bi ne bilo pri nas, ljudi, ki ne obogajo na vsak ukaz, te naj bi daj nas že odnesel plas. Tako pa še živimo. Čeprav nas je milijon samo, zdahnili bi, da ne trpimo, z uporno dvignjeno glavo. Gremo, gremo, skuško na rad.
Za pomoč pri izvedbi današnje slovesnosti se zahvaljujemo vsem nastopajočim. Osnovni šoli Vodmat in učiteljici Ines Polončič. Dijakom gimnazije Poljane in profesorici Mateji Pandl. Partizanskemu pevskemu zboru pod vodstvom Jakoba Barbe in ob spremljavi Branka Sladiča na harmoniki. Posebna zahvala za navdihujoč nagovor gre tudi doktorju Matjažu Kmeclu. Scenarij je pripravila docent dr. Mojca Poredoš. Slovesnost pa sem povezoval Urban Pipan. Zahvaljujem pa se vam še enkrat za današnjo pozornost in vam želim prijetno druženje.